spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, znova prav lepo pozdravljeni športne dvorane na Polzeli, kjer čakamo na začetek tekme drugega kroga, drugega dela Lige UPC Telemach. Za obstanek nasprotnika pa domači Hopsi Polzela in pa gosti iz Zagorja, torej ekipa Zagorje HDMT. Gost je po 22 krogih rednega dela in pa po enem krogu lige za obstanek. Šesta zmag na drugi strani Hopsi, po dveh zaporednih uspehih v Zlečah, 8 zmag, torej danes izredno zredno pomembna tekma, predvsem za Zagorjane, pa tudi poznani bi z uspehom potrdili svoji odlični predstavi v Zlečah. Domači bodo nastopili v sledi postavi številko 14, kapetan Rajko Ritoper, pa 4 razgledna, 5 Nec Vodovnik, 7 Vladimir Dizmanov, 8 Jasni Čakovič, 9 je Mekova Ne, 10 Andrej Podvršnik, 12 Peter Ivanovič, 13 Beno Podvrtnik, 15 Klemen Breže, 16 Marta, 8 in 21 Lovro Hrena, trener domači Boštjan Kuhar, za gosne pa bodo nastopili številko 10, kapetan Marko Dimnik, pa 4 Jure Višič, 6 Mirna Svukalic, 7 Živa Percel, 8 Nec Balaš, 11 Boskešič, 12 Sanel Bajramič, 14 Črt Lipovšek, 15 Luka Proš, 18 Milo Savkovič, 19 Amir Delalič in 21 Američan Gil Godrič. Sodniška trojka današnjega srečanja, to je Kovačič iz Kranja, Matej Špil Maribora in Uroš Kolar in ga bodo vodili današnje srečanje. Za prvo žogo pa Američan v dresu Hopsov, Mark Dawson in pa 18 za goste bo skakal na prvo žogo Uroš Savkovič. Prvi napad za Poljane, Vladimir Grisman, pa Uroš Godler, Jasmin Čatovič, Nec Vodovnik in Mark Dawson so v prvi postavi Pozdaru, Uroš Godler v motoru, pa potem Vladimir Grisman, na tim pa osebna napaka, in sicer prva osebna napaka na srečanju, dobiva pa jo številko 15, Luka Proš, njegova prva. Torej, kot sem rekel, sedaj pa resni vetor, ki je Američana Kila Goldriča, pa poskus tam skrila Milo Savkovič, ki je slišil Kleren Brežel, potrebujem na proti napadu Andrej Podvršnik, poskus za tri, prehitro je bilo vse to, najvišji skok v Milo Savkovič, nov napad in nova priložnost do zvišanje rezultata, pa za goste in zgrešil Igor Spešič, Kleren Brežel, Zapo Dobroč, Klemen Brežel, ki pa je zgrešil, potem pa Peter Jovanovič v skoku, no to so koraki. To so koraki Petra Jovanoviča, čeprav so se tudi odigral Spišič, torej 66 proti 55 vodijo gostje. Vladimir Izman pa tam izredno vodijo kakljivo, 7 točka. Vladimir Izman, dobil pa zostaje po Jovani, 66 proti 57, začela pa se je zanimljiva v tej tretji četrtini. Glavaš, ino osebna napaka, znova osebna napaka, res neverjetno. Znova osebna napaka, torej domačik, znova dva prosta meta, Goldrič, Andrej Podvršnik pa je dobil četrto osebno napako, Goldrič pa že pri 26 točkah, čeprav ga v zadnjem obdobju ni videti, no sedaj 27 točka, torej gostje ponovno trajajo na 11 točk prednosti, pa znova uspešen Vladimir Izman, na izkušnje torej lahko rečemo, Vladimir Izman sedaj 9 točka, torej je zaostanek tudi Hopsov. Tam skoraj da izgubljena žoga za goste, Glavaš v prodoru, lep prodor Glavaša, ki je zgrešil, vendarle ni bila dobra izbira, to da Goldrič zadeva. Goldrič že pri 40 točki. 36 sekund pa je še do konca tega srečanja, Goldrič vakrat uspešen, 41 točk. Gil Goldrič, Polzelani v novem napadu, nova priložnost za Polzelane, Jernej Kobale. Poskus za tri, znova Jernej Kobale, prehitro, prehitro, potem pa v skoku najvišji tam Marko
dimnik nad njim, pa osebna napaka Vladimir Nizman je dobil četrto osebno napako, dva prosta meta, pa bo imel na voljo Marko Dimnik, do konca pa še 26 sekund, torej Polzelani so prišli blizu, verjetno je bila ta trojka Jerneja Kobaleja, ki ni bil v dobrem položaju, vendar le malce do hitra, no, kljub samo pa sedaj Marko Dimnik na liniji prostih metov, 26 sekund pred koncem, tri točke prednosti za goste, Marko Dimnik pa je znova zgrešil prvi prosti met. Marko Dimnik ostaja pri dveh točkah, tri pa vodijo goste iz Zagorja. V drugo spišen, tretja točka, torej štiri sedaj vodijo gostje, Jernej Kobale. Jernej Kobale v prodoru, zgrešil je, potem pa tam atraktivno Mark Dawson, ki pa je nažalost zgrešil, sedaj pa zopet žoga v rokah Goldriča, nad njim osebna napaka Klemen Breže in znova bo imel Gil Goldrič na voljo dva prosta meta. Gil Goldrič, torej 10 sekund je še do konca tega srečanja. Nova minuta odmora, 4 točke zaostajajo Hopsi, dva prosta Goldrič, do konca pa še vsega 10 sekund. Torej, nič ne bo z velikim preobratom Hopsov, ki so prišli s trojko Orneja Kobaleta, 37 sekund pred koncem, celo do točke zaostanka, no potem pa vendarle je zmanjkalo nekaj športne sreče in pa tudi moči v tem nadaljevanju. Sedaj je sreča za Goldriča. Videli ste, kako je žoga poskakovala po obroču, no potem pa kot nekako z neko čarovnijo vendarle padla skozi mrežico. 42. točka že Gil Goldrič. Torej, to bo verjetno največji vzrok za poraz Hopsov. Prav neverjetnih 42 točk Gila Goldriča, ki ga Polzelani niso znali zaustaviti, ne, to je 43 točka, torej Gil Goldrič, 10 sekund do konca, Nec Vodovnik sedaj poskuša pa žoga tam do Klemena Brežeta, poskus za 3, nad tim pa osebna napaka za 3 točke. To bi morali biti 3 meti, tako je, 3 meti za Klemena Brežeta. Luka Mruš je storil to nespametno osebno napako, to je njegova četrta osebna napaka, tri proste mete pa bo imel na voljo Klemen Breže 5 sekund pred koncem tega srečanja. Klemen Breže 4-4 njegovi prosti meti danes, že pri 16. točki Klemen Breže, torej prvi strelec Hopsov Jasmin Čatovič z 18 točkami je na klopi zaradi petih doslednjih napak že od 32. minute. Klemen Breže tudi v drugo uspešen, še en prosti met, to je za Klemena Brežeta, 5 sekund pa je še do konca tega srečanja. Klemen Breže tudi v tretje uspešen, 18. točka, pa potem hitra osebna napaka, Jernej Kobale je storil to osebno napako, Gil Goldrič bo imel na voljo še dva prosta meta, Jernej Kobale pa pri prvi osebni napaki Gil Goldrič, ki je dosegel kar 43 točk, pa bo imel na voljo dva prosta meta. Vsega dva prosta meta je zgrešil Gil Goldrič, no, to je njegov tretji prosti met, ki ga je vrgel mimo, izvajal je kar 15 prostih metov, že torej 15-12 njegovi prosti meti, no, tudi v drugo je zgrešil, pa potem tam Delalič, ki je zgrešil, žoga za Polzelane, ki imajo še priložnost za 3, met Klemen Brežel, teda zgrešil je in konec je. Torej konec je tekme drugega kroga, drugega dela Lige UFC Telemach, Hopsi Polzela, Zagorje 91 proti 94, torej zmaga zaslužena na koncu Zagorjanov. 43 točki Gil Goldrič, prvi strelec gostov iz Zagorja, 15 točk Miloš Savković, pri Hopsih pa Jasmin Čatovič, 18 točk, Klemen Breže prav tako 18 točk. Torej, spoštovani gledalci in gledalke, hvala za pozornost, vidimo se pa ponovno čez teden dni, ko bo na našem programu tekma Hopsi Kraški zidar.
Thank you.